Z nami v studiu VTV vaše televizije Velenje pa že naslednji gost, dr. Borut Batagelj, direktor zgodovinskega arhiva Celje. Dobro jutro in lepo pozdravljeni. Brez kakršne koli anonimke, ne, smo povedali točen naziv. Dobro jutro, ja, ni bilo potrebno anonimke, ne, zato ker pač smo tudi javna institucija, nobenih stvari ne skrivamo, kot tudi za našo dejavnost hočemo čim bolj transparentno kazati in mogoče v tem smislu so tudi danes tu, da predstavo ta projekt. Torej, Borut, začeli ste s posebno akcijo, bomo rekli, s projektom, s katerim boste v arhiv poskušali nekako vnesti in zbrati dokumente, ki ne odražajo zgolj neke uradne situacije, ampak pričajo o iskrenem in osebnem doživljenju posameznikov. Ja. Verjamete v ta projekt? Ja, na vsak način, če ne, se ga ne bi lotili. Ne. Gre za to, kot recimo, če razmišljamo o tem, kje je pozicija arhiva. Ne, vsi arhiv današnji, mislim, skozi vidik obče, kako v bistvu gleda na arhiv, ga postavlja nekom preteklost. Da je arhiv enačaj s preteklost, ampak ne, ne. V tem smislu ta anonimka prav to hoče pokazati, našo dejavnost, da smo v bistvu mi zelo tesno povezani s tem časom današnjim. Tako danes, kjer živimo in te stvari spremljamo. Ne. Spremljamo čas in vse te značilnosti v njem. In znotraj teh, kot si prej lepo v bistvu povedala, ne, da v bistvu večinoma mi sprejemamo gradivo, ki ima nek tak formalen pravni značaj, bi radi dopolnili komplementarno k temu gradivu, ki je na nek način mogoče za kogarkoli tudi bo rekel dolgočasno, ne, izraža pač nek normalno, informacije so, ampak bi radi dopolnili ga tudi z nekim duhom dobe. Ne, ne vidi se recimo iz gradiva, ki ga prevzamemo, vedno ta duh dobe, v katerem mi živimo. Ne? Če se razumeva. Ampak, če greva recimo, Borut, zdaj lepo po vrsti. To je vaša ideja. Ja. Začeli ste v zgodovinskem arhivu Celje. Ja. Te ideje nima noben druga, ne? Ne. Ampak, recimo, že logotip ste naredili en poseben. Zakaj? Take ja. Razmetane črke? Ja, seveda. Ne? Na ta način sem hotel, v bistvu, ko je bila ta ideja štartla, tako je v bistvu povezava, ker pač anonimka. Vemo včasih, kako ta stvar, zdaj ta računalniška doba je v bistvu vse skupaj zelo spremenila. Ne? Ampak vemo včasih, na kak način so se anonimke oddale, ne? Da so se v bistvu rezali časopisi in potem skupaj zlagali. Ne? Ampak to ima zgolj en tak, tega v bistvu tudi bi se vedno, ko bom te stvari predstavljal, bi se rad recimo tudi izognil temu povezovanju anonimke na nek način s tem nekim negativnim prizvokom, ne, in tu vedno na nek način hočem vedno poudariti, da v bistvu anonimka ni zgolj ta stvar, neko sredstvo, s katerim bodo ljudje žolč zlivali na bilo kakšno stvar. Ne. Gre za to, kot sem prej povedal, da je nekdo oriše neko stanje, nek duh, nek način recimo doživljena sveta, kot ga čist sam vidi in nam v bistvu te stvari posreduje na način, kot ga bo kasneje predstavila, ampak tudi, zakaj ne bi v bistvu nekdo pisal v nekih veselih zadevah, ne, ker sej mi se znamo danes tudi zelo dobro poveseliti, ne, na nek način. Ne gre samo za to, da bi zdaj anonimka bila ta odraz neke negativne, kar je ta čas, ne, če se malo zamislja, če gledava poročila, prej so se pogovarjali, karkoli je, odraža vedno to nek kot bi pričakovali, ne, da ta negativizem, čas neka ne? Negativna, kako da je dnej tempirana bomba, zdaj se bo nekaj zgodilo v tem smislu, ne, čas napovedujejo se razno razne stvari. Ampak, no, kot sem prej povedal, ne, v tem smislu bi radi zbirali res celostno podobo, ne, tako neke pozitivne kot negativne stvari. Se pravi, starostnih omejitev tukaj ni. Lahko pišejo in mladi po srcu, starejši, obiskali ste tudi dome za ostarele na nek način. Ja, želite pridobiti čim več teh podatkov. Zdaj postopek je kakšen? Ljudje obiščejo spletno stran? Ja. Dve recimo sta taki poti. Ne. Prva je ta preko naše spletne strani www.zac.si, znotraj tega potem mislim, da /projekti/anonimka, ampak lepo se vidi že na vhodni strani od arhiva, kako pridete. Na to tam je na kratko opisan projekt in tam je na kratko tudi, oziroma tam je, povezava do obrazca. Pomembna stvar je, da se v bistvu oddaja anonimka na obrazcu. Ne. Zato, ker obrazec nam bo potem dovoljeval oziroma nam bo omogočal nek način to metodo dela, ki ga pač imamo v arhivi, da bomo te zadeve klasificirali na nek način po nekem sistemu. Druga pot je pa pot potovanja teh skrinic. Eno skrinico smo recimo tudi zdaj prinesli za
pač za urco dve sem si drznil, da jo vzamem iz arhiva, kjer je pač vedno tam na voljo v času uradnih ur. Imamo pa še tri skrinjice, ki bodo potem potovale. In zdaj trenutno smo našli partnere, ki bodo sodelovali v treh inštitucijah v Celju. Prej si lepo omenila recimo center oziroma dom ob Savini, tam je ena skrinjica na centru za socialno delo in tretja skrinjica je v srednji knjižnici Celje. In tam v bistvu imamo te anonimke, znotraj te, ob tej škatli, upam, da se tam vidi, vidite tisti žepek tam na levi strani, ne, je tale obrazec, ker pač vsak, da vzame, si ven anonimko jo pač izpomni in oda v skrinjice, kot bi šel na nek način na volitve. Borut, lepo ste tole zapisali, spovej se, zaupaj arhivu, zaupaj zgodovini. Brez zavor in brez slabe vesti, anonimka je kritje, da se odkašljaš osebno zasebno. Ja, na ta način, ne, sej to je to, ne. Kot sem prej v začetku povedal, ne gre za to, mi prevzemamo, kot arhiv imamo funkcijo prevzemanja gradiva javnopravnih oseb v glavnem, ne? In te zadeve pač tekoče potekajo k nam. Po drugi strani imamo tudi neko zasebno recimo gradivo, ne, ki je vezano, ampak vedno, ko sem razmišljal, ko prevzamamo gradivo neko zasebno, vedno je tu neki interes, mogoče posameznika, ne? Nekdo nam zapusti neko gradivo, ampak vedno je, če nam nekdo zapusti, če razmišlja z druge strani, neko gradivo je pač na eni strani gotovo ta njegova odgovornost do družbe, da posreduje oziroma da pusti neke informacije tudi za zanamce, z druge strani je pa tu neka podobna metoda, kot nekdo, če piše svoje spomine, memoare, gre za to, da v bistvu hoče na nek način opravičiti moče svoje dejanje, moče poveličati recimo nek svoj lik, ne? Skozi anonimko, ker gre pa dejansko za anonimno pisanje, pa si predstavljam, da bomo tukaj res dobili nek iskren, čisti iskren zapis v tem smislu. Pa recimo, ne? Konkretno, Borut, če poveste, kaj menite, o čem bodo ljudje pisali? Zdaj jaz konkretno razmislite pri sebi, o čem bi pisala. Ne? Kaj recimo te recimo najbolj, v čem te pač domišljija, oziroma domišljija, v čem največ ljudje razmišljamo, ne? Vsak dan, vsak, da ima neke svoje težave, druge strani tudi svoje neke hobije, veselja, ne? Ki ga pač vsak dan, vsak, da v tem smislu razmišlja, če bo nekdo nekaj zapisal, bo v bistvu lepo osvetlil celostno to podobo recimo tega sveta, ker gre res za to, da arhiv, ne, ko smo rekli, ima pozicijo v današnjem času, mi, ko prevzamamo gradivo, prej sem se pogovarjal, ko sem se recimo pripeljal v Velenje, sem se takoj spomnil recimo na zgodbo recimo v Vegradu, čist konkretno, če smo tukaj, ne, mi smo v fazi recimo počasi, da bomo prevzemali tudi gradivo, ki je vezano na Vegrad, ampak če pomislim, kakšno bo to gradivo, kaj bo gradivo, tudi sam sem delal prej na gospodarskih recimo fondih, ko prevzamamo gospodarski fond, imamo recimo večino gradiva, so neke recimo temu bilance, neke take kvantitativne recimo viri, z druge strani ne odraža recimo ta, recimo konkretno si predstavljam, zdaj kako bo, ne morem zdaj reči na pamet, ampak po neki praksi sodeč bi si predstavljal, da recimo to gradivo, ki bomo prevzeli konkretno od Vegrada, ne bo v ničemer kazalo, oziroma bo zgolj nakazovalo neke zadeve, ki so vezane recimo na eni strani mogoče tudi na problematične procese lastninjanja podjetja, z druge strani pa tudi predvsem si predstavljal, da ne bo v tem gradivu prav neč o recimo teh tragičnih usodah delavcev, ki ste jih tukaj recimo spremljali vsak dan in se še kar naprej, ne, dogajajo. Koliko časa pa se bo izvajal ta projekt? A imate kakšno časovno omejitev? Nismo si zaenkrat dali. Pravzaprav bomo rekli, bomo prepustili, malo te zadeve bomo spremljali, bomo kasneje videli, kako naprej. Tudi vprašanje se vedno postavlja v smislu, kaj pa potem z anonimkami. Ne? Kaj bomo zdaj z anonimko naprej naredili v smislu predstavljanja, ne? V smislu tega nekega manifestiranja ven. Ne razmišljam še konkretno o tem, ker si točno ne vemo, kaj bomo recimo dobili. Ne? Ampak to sem povedal prej, naše mesto prvo je to, da je v bistvu pozicija arhiva je ta, da registrira nek duh časa. Ne? In bomo mi te gradivo, te anonimke, ki bomo prevzeli, bomo formirali, kot formiramo vedno, samostojen fond, ki bo pač nosil naslov anonimka, bo imel svojo signaturo, ampak hranjen bo po principih hranjena oziroma po principih, ki jih pač določa naša specialna arhivska zakonodaja, tudi glede dostopnosti, ne, v tem smislu. Vprašanje pa potem, kako te stvari naprej razvijati. To pomeni, da lahko ljudje izlijemo svojo dušo in srce na papir. Točno tako in to si zelo lepo pove. Dušo in srce, ne, predvsem te zadeve, ne, ki v bistvu tudi določa naš vsakdanik.
In tudi kakšen lep spomin. Na vsak način. Ne predvsem negativno, ne. Ne. Dobro, dr. Borut Batagel, direktor zgodovinskega arhiva Celje, hvala lepa za današnji obisk. Verjamem, da bo anonimka zaživela v takšni podobi, kot si želite, pa potem, da se čez čas srečamo, pa poveste, kakšni so prvi rezultati tega projekta. Na vsak način, jaz bi se tudi res posebej zahvalil za to povabilo v studijo, ker res ste tukaj mediji, tisti, ki nam lahko res ponudite roko, ker se oboji na nek način hočemo pokazati kot neka družbeno odgovorna pač playeri na tem svetu. No. Hvala. Hvala lepa še enkrat in srečno.